Ime mi je Staš, zelo me veseli inštrument trobenta, ker ima lep zvok, ima tri tipke. Prva gre po srednji, drugi prijem gre po drugem, po najmanjši, pa tretja pa gre po največjem. Pa zelo me veseli, ko bom v godbi špilal, ker je dosti inštrumentov, pa lep glas, pa vem zašpilati kuša pase. Pa pridružite se, trobente.